In viadukt ne bo nikoli več tako lep, kot je bil. Ja, res je. Dobro, da imamo kot slike v njem. Vedno obstaja Photoshop. Kaj gledaj snemaš, mogli bolj levo, ej. Dobre, tukaj je senca. Ja, imam še cel kozavot noter. Sloh ki vidiš. Jo. Tu rabim tudi poduna hruška, lej. Pod japček. Tukaj je tudi senca, jo. Tukaj... Ja, ne jaz prav, ankol ni bil to grd, kao zdaj grd. Ne, jaz lahko šla opcija, da narediš tele portale tako, da bi izgledal lepo. Zeleno poštrihaš. Ja, recimo. Pa bi z tej strani izgledal sicer lepo zune, pa jebi ga. Gledal kvazi jutro vozil vlaki, ki strgani, pizda in za drugem, na 5, na 10 minut so letelo, veš. Ja. In tu so. Na druge dele, po celi dožina, kaj? Ne. Zaprli so oba tira zdaj, ne. Vište, če cel musico, ne. Pa še prej lepi za... Dobre pol ure prej s ti klicu, ne. Je šla še gora Adria. Ja, vem, ne. Pa se pa na brzizno začeli postavljati, glih, kaj sem jedel. Sore, bo ne zdaj postavljeno, 10, 15, 20 minut. Ne. Ja, enega, ja. Tole zdaj za precej časa čakamo. Odkar je prišla sem. Miserka! Aj, vidi. Lamona mala. Lamona mala. Ja. Aha, jo. Še obrnu ga bo. Še pošraufal ga bo. Pizdav, pol mosta podrl prej, kurbeš. Kak idiot je. Ej, kje pa si pridiš? Sreča še ujel, kako bo enega zbil dol, do podo zmožka. Na klič hodiča. Visi. Ej,